pohištvo iz nekdanjih časov pa ne govori le o življenju, kulturi in navadah naših prednikov, ampak je lahko plemenit in dragocen element, ki polepša še tako modern dom. Obiskali smo hišo vitalnega in zabavnega poznavalca ter zbiratelja starih kosov pohištva. Nedaleč stran od Gradiškega jezera, blizu Lukovice, si je uspešen poslovnež Max Verderber ustvaril svoj dom. Sprva skromen vikend je razširil na posestvo, ki danes meri pol hektarja. Očarljiva zunanja krajina sprva prevlada nad hišo podeželskega tipa, dokler obiskovalec ne vstopi v notranjost in zagleda starinske kose pohištva, ki prostore povezujejo v čudovito celoto. Gospod Max Verderber, sprejeli ste nas v sobi, ki ste ji nadeli ime Ambijenti. Zelo lepo, povejte nam zakaj. Vaša oddaja Ambijenti mi je izredno všeč. Zelo rad sem se celo življenje bavil z dizajn, arhitekturo, umetninami in zelo, zelo me veseli, če vidim, kako ljudje živijo tudi v Sloveniji. V Angliji večina ljudi ima klasično pohištvo, sedaj, ko sem prišel v Slovenijo, pa vidim, da povsod prevladuje nekako moderno pohištvo, ampak se veste, kar se Janezek nauči, Janezek zna in jaz sem se še vedno navadil na to klasično, na ta klasični stil, ki ga imamo tudi tukaj v moji hiši. Lastnik hiše Max Verderber je skoraj 50 leti preživel v Angliji. Kar nekaj let pa je minilo, odkar z ženo Ano in sinom Maxom živi v Sloveniji. Zadnja leta, prvotno počitniško hišo, preurejata v bivalni dom s čudovitim posestvom, ki meri pol hektarja. Od mame je podedoval ljubezen do estetike, v tujini pa vzljubil starine. Tam so takšni kosi pohištva, kot pravi, stvar prestiža. Za gospoda Maxa Verderberja, ki je živa enciklopedija raznovrstnega znanja, imajo starinski kosi pohištva posebno vrednost. Kot pravi, so jih ljudje izdelovali ročno in z veliko ljubeznijo, zato je bivanje v takšnem prostoru še prijetnejše. To vsekakor velja za sobo Ambijenti, v kateri so vsi kosi pohištva izdelani ročno iz masivnega lesa, neodvisno od leta izdelave prenovljeni in v odličnem stanju. Najbolj cenjeni so kompleti. Pred mnogimi časi ljudje niso opremili stanovanja samo z enim stolom iz 16. stoletja, z enim 17. stoletja, ampak so kupili cel komplet iz istega obdobja in iste trgovine. In danes dobiti cel komplet skupaj je izredno težko in izredno cenjeno. Samo v Belgravija, mogoče v Londonu, ima ta stanovanja opremljeno s kompleti, posod drugje pa ljudje, če dovolite, da uporabim eno staro slovensko besedo, štukajo. Da štukajo malo tukaj, malo tam, pa je en kos pohištva iz tega leta, en iz onega leta in tako naprej. V njegovi hiši takšno kombiniranje skoraj da ni bilo potrebno in vsaka soba ima zaključeno tematsko zgodbo. Različni detajli iz bogatega življenja lastnika po svoje pripomorejo k odličnemu vzdušju vsakega prostora. Tako recimo v delovni sobi, kjer gospodujeta masivna miza in fotelj, na steni visita potrdilo o opravljenem pilotskem izpitu in poročna slika njegovih staršev. V drugi sobi vzdušje s starinskim pohištvom dopolnijo makete ladij, ki lastnika spominjajo na dneve jadranja iz mlajših dni in zanimiva ogledala. Na hodniku ogledala s polkni optično povečajo prostor. Oče lastnika je bil direktor tovarne opeke na Viču. Po drugi svetovni vojni in nacionalizaciji je pohištvo iz njihove hiše končalo na ulici. Gospod Verderber je imel srečo, da mu je po več letih uspelo najti spalnico staršev v slogu art dekoja in jo v celoti prenoviti. Omare čistih linij in z valovitimi deli so izdelane iz hrastovih korenin. Postelja s kovinskimi detajli pa je ohranila eleganco in harmonijo oblike. Lastnikova spalnica pričara francoski aristokratski pridih. Prvotno je bila ta spalnica narejena za zelo premožno aristokratinjo. Barva tona pohištva sta bela in bež, ki ustvarjata kar najlepšo klasično lepoto.
Francoski stil s preprostostjo barve zagovarja tradicionalno idejo spoštovanja do narave, kar je še bolj poudarjeno tudi zaradi čudovitega razgleda, ki ga omogoča veliko število oken. Skriti zaklad v hiši pa je nedvomno tudi kopalnica. Oddaja Ambient je posnela že veliko kopalnic, ampak da bi se ravno v WC školko spuščali, tega še ni bilo. Pri vas pa mimo posebnega eksponata, ob katerem fraza "kamor gre še cesar peš, dobi poseben pomen" ne moremo. Povejte nam še njeno zgodovino. Vedno sem se hotel počutiti kot kralj. In ko sem videl, to stranišče, bila sta samo dva komada pri enemu zelo pomembnemu londonskemu antičnemu dilerju. In eden je bil prodan Beatlesu, eden je bil pa prodan meni. Posebno nos imate do masivnega lesa, to se vidi na vsakem koraku. Kakšna Ivana plošča ne bi prišla v poštev pri vas, ne? Ne, imam eno alergijo in to je alergija na Iverso. Zakonca Verderber sta poročena že več kot 40 let in gospa Ana pravi, da je Slovenijo popolnoma vzljubila. Navdušena je nad naravo, opaža pa, da so Slovenci zelo ponosni tudi na svoje hiše. Čeprav gre za drugačno kulturo od tiste, ki je bila vajena v Londonu, je dobro sprejela slovensko mentaliteto. To, da Slovenci od gostov pričakujejo, da se ob vhodu v stanovanje sezujejo in preobujejo v copate, je ne preseneča. Pravi, da je tako tudi na Tajskem, kjer je bila rojena. So how do you look at all the antique vintage pieces in your house? To be honest, I don't know anything about antique until I met my husband. You know, I'm come from Far East. Very, very difficult to have this sort of pieces of beautiful antique furniture. And as time go by, my husband used to go to, we call it Sunday market, which they have all the antiques. He liked to collect all the beautiful things. And 40 years on, 42 actually, that I think I couldn't be anywhere else without all these timeless furniture like we have in this house, because they're not going to repeat this again. Even they do, well, we call it reproduction, isn't it? So I love my surrounding. Actually, I consider it myself very fortunate that be part of whatever my husband loved most. And what else can I say? I'm very happy with it, and how many people can live in this such surrounding? Do you have your favorite piece of furniture in this house? Everything is favorite to me, but if you ask me this question, I have one which is stand in the hallway. It's like a little table, which is, when you look at it, it doesn't show anything. But when you open it, you see all the secret compartment, which is, I like it because it's very much like my own character. It's always hiding. Sama hiša je polna različnih presežkov, kar velja tudi za njeno okolico. Prvotno zemljišče, ki ga je lastnik kupil, je bilo tako majhno, da ni imelo niti svojega prostora za parkiranje vozila. Mogočne lipe, stare več kot 150 let, ki jih je Max Verderber opazil med sprehodom nedaleč stran, so ga tako prevzele, da se je odločil tudi za nakup dodatne parcele, približno pol hektarja zemlje. Z lastnimi zamislimi si je ustvaril zeleni raj z veliko rastlinami, bogatim zelenjem in številnimi različnimi motivi. Vse skupaj pa spretno povezuje rdeča nit, štirje vodni motivi in tri ognjišča. Na vrtu ima posebno mesto tudi kip boginje lova Diane, ki je star skoraj 200 let. Ja, to je tudi ena specialiteta Angležev, da imajo zelo radi svoje vrtove. In moj kolega, arhitekt, je rekel, veš, tisočletja nazaj ljudje so morali imeti tri stvari, ki danes so še vedno zelo cenjene. Prvič zavetje, drugič vodo in tretjič ognjišče, kjer so si pekli svojo hrano. Okolica hiše je prostor, kjer se družina srečuje in preživlja prosti čas.
To omogočajo številne različno oblikovane terase za posedanje in druženje. Sadovnjak, rastlinjak, zelenjavni vrt in drugi elementi omogočajo, da se prostor tudi aktivno uporablja. Za zunanjo pokrito jedilnico z zidanim žarom, ki ga je lastnik zasnoval sam, stoji še odprta veranda, ki je povezana z domačim spa kotičkom, z masažnim bazenom, turško kopeljo in prostorom za počitek. Ogromno zelenja poskrbi za ravnotežje med družabnim in zasebnim. Ampak kaj bi rekla, kakšen je vaš recept, da se urejanje okolice ne spremeni v nočno moro lastnika? Ta najvažnejša stvar pri okolici je, da se vedno kupuje trajnice. Samo rabite približno pol ure, tri četrt, vsako pomlad, da jih obrežete, ampak one vedno na novo splemtijo, tako da to je moj recept. Ta druga stvar je pa ta, da zelo veliko smo mi posadili iglavcev, ker potem je okolica lepa celo leto. Če imate same listavce, potem, ko listje odpade, izgleda zelo turobno. To so trije nasveti. Četrti je pa ta, da znate pljuniti v lastne roke. Ja nič, gospod Verderber, potem pa predlagam, da se udobno namestite, tako kot kar sicer gledate oddajo Ambienti, pa si skupaj pogledava še naslednji prispevek. Vidite, tudi starinski stoli se dajo adaptirati na modern način. Ula la, to pa je udobno. To pa je udobno.